Matej Brecelj, silovit ritem tekem, jutri vas čaka nov obračun na stadion z Dežele, prihaja Aluminij. Kakšna so v osnovi pričakovanja pred začetkom tega dvoboja? Ja, pričakovanja so tako kot vedno odgarati celo tekmo, pokazati ekipni duh in pa iti na zmago. Matej, nekako skladno z vašim povratkom v prvo ekipo so se vrnili tudi rezultati, vsaj tako izpade. Zadnji dve tekmi ste začeli, ste jo tudi dobili, je verjetno tudi vaš občutek zaradi tega nekako še popolnejši, kaj ne? Ja, to je vse res, ampak mislim, da je ekipa najpomembnejša. Če igramo en z drugega, se en z drugega borimo, upoštevamo principe, ki nam jih trener da, mislim, da potem rezultat pride sam od sebe in to je to. Opravili ste tudi analizo nasprotnika, nam lahko kaj izdate? Ja, analizo tako pravimo pred vsako tekmo. Zdaj, kaj veliko ne bom izdal, ampak smo si ogledali nasprotnika, vemo, kje so njihove slabosti in pa tudi prednosti. Ste si pa med drugim še enkrat ogledali vsaj del prvega dvoboja z Aluminijem v tej sezoni, ko ste zapravili res ogromno število priložnosti, to bo verjetno tokrat potrebno popraviti. Ja, vsekakor. Na prvi tekmi smo zapravili preveč priložnosti. Upam, da si bomo zdaj priigrali enako število ali pa celo več in še iz katere zadeli. No, še dodatna kakovost Celja v zadnjem času na prvenstvenih tekmah je tudi ta, da zelo redko prejemate zadetke, skoraj 5 ur vaša mreža v prvenstvu že miruje, to je nekaj, kar verjetno še dodatno dviguje moralo. Ja, to je ena stvar, ko smo jo malo popravili iz začetka sezone. Dejstvo je, da smo na začetku dobivali preveč golov, več smo na treningu trenirali v obrambi, tako da mislim, da smo se z tega vidika res popravili in upam, da bo tako čim dlje. Matej, dobrih 24 ur do začetka dvoboja, lep sončen dan danes v Celju, tudi jutri se pričakuje lepo vreme, verjetno fantje pričakujete tudi kar lepo podporo. Ja, seveda, vsako tekmo si želimo igrati pred čim večjim številom gledalcev. Na tem mestu tudi vse povabim na tekmo, mi bomo pa dali svoj maksimum, to pa vam garantiram. Hvala lepa za pogovor in veliko sreče.